našo skupno voljo za graditev dobrega sosedstva in dobre prihodnosti Evropske unije in boljšega sveta. Spoštovane državljanke in državljani, zbrali smo se na prenovljenem kongresnem trgu v Ljubljani. Tudi v tem je veliko simbolike. Ta trg obuja spomin na Ljubljano kot mesto kongresa evropskih sil pred dvema stoletjema, ko je bila Ljubljana prvič postavljena na svetovni zemljevid. Opominja nas, da je Ljubljana kraj zgodovinskih dogodkov, zanosnih in tragičnih, težkih in lepih, dogodkov, ki so oblikovali našo zgodovino. Hkrati pa sedanja prenova Ljubljane simbolizira tudi našo sposobnost sprejeti izzive časa in pokazati pot naprej. Glavnemu mestu Republike Slovenije in vsem, ki usmerjajo njegovo sedanjo, tako energično in za vso državo pomembno preobrazbo, gre danes posebna zahvala. Svojšnji slovesni priložnosti želim izraziti priznanje vsem tistim številnim državljankam in državljanom Republike Slovenije, ki svojim delom, svojim trudom in zgledom ustvarjajo in ustvarjate našo državo in zagotavljate njeno življenjsko moč in uspešnost. Današnji praznik je še posebej vaš praznik. Bodite ponosni na svoje prispevke. Vsi skupaj pa se potrudimo, da bo v naši domovini čim več ustvarjalnih misli in dejanj za naš skupni razvoj ter čim več energije, ki bo zagotovila, da bo Slovenija še boljša, še bolj uspešna in še bolj mednarodno spoštovana. Ne podcenjujmo dosežkov naših prvih 20 let. V tem času je Slovenija pomembno izboljšala blaginjo in življenjsko raven ter ohranila visoko stopnjo družbene kohezivnosti in socialne zaščite. Življenjska doba ljudi v Sloveniji se je v teh letih močno podaljšala. Stopnja naše splošne varnosti je zgledna. Danes smo tudi močno zasidrani v evropskem gospodarskem in socialnem okolju. In vse resne in vse poštene primerjave z evropskimi državami nam kažejo dobro. Tudi iz teh primerjav moramo črpati našo samozavest. In seveda, pri tem se dobro zavedamo tudi naših šibkosti, naših pomanjkljivosti in omejitev, ki so v teh časih še posebno dobro vidne, še posebno v našem političnem življenju. V Sloveniji v teh 20 letih še nismo povsem ponotranjili spoznanja, da imamo svojo lastno državo in da smo se za njo in za njene dosežke sporazumeli in da smo za njo odgovorni prav vsi. Naša sposobnost sporazumevanja v skupnih ciljih je še vedno prešibka. Civilna družba je danes razdrobljena, njene iniciative pa ne povezane. Naša skupna sposobnost oblikovati resničen in dolgoročno vzdržen nacionalni interes je prešibka. Vse preveč je pesimizma in politične destruktivnosti in premalo je pripravljenosti na spremembe. Potrebujemo drugačno stanje duha, takšno, ki bo omogočilo mobilizacijo naših energij za skupno dobro in ki nas bo usmerjalo k skupnim ciljem in skupnemu prizadevanju. Toda kako to doseči? Danes ne živimo v junaških časih, nismo nevarno ogroženi. Skupno voljo je zato težje oblikovati kot pred 20 leti, ko nam je grozilo nasilje in ko se je bilo treba z orožjem v roki postaviti v bran za zaščito človekovih pravic in samoodločbe naroda. Pred 20 leti smo razmera velike ogroženosti razumeli in sprejeli nujnost sprememb. In to nas je končno usmerilo k velikemu skupnemu cilju, k naši neodvisnosti. Toda tudi danes, podobno kot preteklih odločilnih obdobjih naše zgodovine, potrebujemo spremembe. Še več, potrebujemo prelom in preboj. Potrebujemo prelom z našimi slabimi navadami, za vsem, kar se slabega nabralo v preteklih desetletjih. Potrebujemo odločen prelom s pojavi korupcije in klientelizma, ter odločen preboj za uveljavitev odgovornega tržno-socialnega gospodarskega modela. Potrebujemo odločen prelom z nespoštovanjem pravne države in odločilen preboj za polno spoštovanje načela vladavine prava in za uspešno delo institucij pravne države. Potrebujemo spresnitev naše politike, odločen prelom s politikantstvom in odločilen preboj za zrelost političnih strank, za učinkovitost vladajoče koalicije in odgovorno ravnanje vsakokratne opozicije. In vse to so pomembne naloge, so hkrati nujne in vendar povsem uresničljive.
in njihovi glavni obrisi so že jasni. Najprej, našo državo moramo bolje upravljati. Država je dragocen instrument, ki zahteva pazljivo ravnanje in mnogo večje spoštovanje, kot ga premoremo danes. V suvereni državi moramo vsi spoštovati temeljno zapoved, da so institucije naše države življenjskega pomena za naše skupno dobro. Spoštovati moramo avtoriteto prava, avtoriteto države in njenih zakonodajnih, izvršnih in sodnih organov. Hkrati pa zahtevati njihovo pošteno, odgovorno in učinkovito delo, kajti eno brez drugega ne gre. Nadalje, sprejeti moramo dejstvo, da potrebujemo nove ravni kakovosti v našem gospodarstvu in v naši socialni politiki. Naš razvojni model se je v največji meri že izčrpal. Naše prebivalstvo je vse starejše, naše mednarodno okolje pa je vse zahtevnejše. Smo del Evrope in sveta, v katerem je ekonomski uspeh težje dosegljiv, življenje pa zahteva več znanja in ustvarjalnosti. Poiskati moramo našemu času ustrezne rešitve na področjih izobraževanja in zaposlovanja. Poiskati moramo rešitve za krepitev ustvarjalnosti in podjetnosti. Dodana vrednost vsega, kar proizvedemo, mora biti višja. Kakovost naših storitev mora biti boljša. In naposled, razumeti moramo, da bomo do sporazuma o potrebnih rešitvah prišli samo s strpno razpravo, brez dramatiziranja, brez zamerljivosti in brez negativnih čustev. Svoje cilje bomo dobro zastavili in dosegli le, če bomo najprej izboljšali raven našega političnega razpravljanja in kakovost naše demokracije nasploh. Okrepiti moramo kulturo dialoga. Pripravljeni moramo biti poslušati drug drugega in razpravljati z argumenti. Potrebujemo politično spoznanje o tem, da skupnih interesov države ni dopustno podrejati potrebam strankarskih ali osebnih stremljenj. Potrebujemo tudi močnejše angažiranje civilne družbe, ki lahko bistveno pripomore k izboljšanju kakovosti naše politike. Z bolj kakovostno politiko, z razumnimi izbirami, premišljenim ravnanjem in zlasti z močno povečanim prizadevanjem za skupno dobro, lahko dosežemo naše razvojne cilje in uresničimo naše hrepenenje po dobri družbi. Slovenija se že danes uvršča med 30 najbolj razvitih držav sveta. To je lep dosežek, katerega je ugrajenih nemalo naporov naše preteklosti. Gotovo pa lahko dosežemo več, toda naši prihodnji dosežki bodo odvisni od naših današnjih odločitev in od naših današnjih dejanj. Bolj kot doslej se moramo zavedati, da naše današnje odločitve in naša današnja dejanja odločajo o usodi prihodnjih generacij. Bolj kot doslej se moramo posvečati prihodnosti mladih in poskrbeti za to, da bo vsa ustvarjalna energija mladih bolje vključena v razvojno prizadevanje naše družbe. Mladim je treba omogočiti kakovostno izobraževanje in resnične možnosti zaposlovanja. Naše reforme morajo biti usmerjene k ustvarjanju novih, našemu času primernih priložnosti in zlasti pravih delovnih mest za mlade. Samo na ta način si bodo mladi lahko ustvarjali lastno varnost, svoje družine in dobro prihodnost. Samo na ta način bo lahko mlada generacija dala svoj poln ustvarjalni prispevek k našemu skupnemu razvoju. Samo na ta način bomo zagotovili medgeneracijsko solidarnost in kohezivnost naše družbe. In samo če bomo omogočili ustvarjalni prispevek mladi, bomo zagotovili dolgoročno prihodnost naše države. Zgodovina nas ne bo čakala. Zgodovina nas ni nikoli čakala. In tudi tokrat nas zgodovina ne bo čakala. Spoštovane državljanke in državljani Republike Slovenije, 20. obletnica naše države je trenutek, ko se ozremo na naš dosedanji razvoj, ki nam daje veliko razlogo za naš ponos in za našo samozavest. Hkrati pa nas tudi obvezuje, problemov, ki jih moramo rešiti danes, ne moramo prelagati na koga drugega ali na kasnejši čas. Reševati jih moramo tu in zdaj, predvsem pa skupaj in s pravim občutkom za skupno dobro. Sposobnosti in znanje imamo. Z medsebojnim zaupanjem in ustvarjalnim dialogom bomo uspeli. Praznujmo torej naš veliki praznik v duhu zaupanja vase in z optimizmom. V tem duhu čestitam vsem državljankam in državljanom Republike Slovenije v dnevu državnosti. Naši državi pa skupaj z vami izražam najboljše želje za uspešno in srečno prihodnost.
Srečno, Slovenija! Thank you.